Ne rabite se zdaj razmetavati, v redu. Kako ste? Ste v redu? Ste nameščeni vsi, udobno? V redu. A je kdo kašen? Je kašen bolan? Je kašen noseč? Ne, je kdo noseč tukaj, slučajno? Noben? Ja. Meni je ful fajn videti folk tako po ulici, ko grem, pa vidim kakšen mlad par, pa vidim, da je ona noseča. Meni tako raztegne usnice na smeh, ker pojma nimate, kaj jo čaka. Ker noben te ne opozori, kako jebano je to, razumeš? Jaz imam fanta, ki je... Fantka. Fantka. Star je 3 leta in pol in zdaj je žurka, stari. Zdaj je tako lepo, da včasih... Kar imaš solzne oči od sreče, stari. Ne, res. Pravo tisto, ko smo mi trije doma, to je tako noro, ne. Sej, ni samo lepo, tudi zdaj zna biti naporno, zdaj v tej fazi, ko postane zakajček, to v Sloveniji obstaja izraz zakajček, ko postane 3 leta, vse je zakaj, stari, vse, razumeš, obstaja kao, začne pet včasih, zakaj, še hujše, zakaj pa, če vam odgovoriš, on kar poje, zakaj pa, a ti zakaj pa, zakaj pa? Greva v trgovino, zakaj? Zato, da kupiva hrano. Zakaj? Ker bova umrla, če ne bova jedla. Zakaj? Greva v trgovino, greva noter. Vzamem vedno iste stvari, mleko, kruh. In potem, da ga malo vključim, kao greva po šampon za Atija, vzamem črnega ali belega. On pravi, gleda tako, pravi zelenega. Sem rekel, to ni bila opcija. Črnega ali belega? Zelenega. Sem rekel, aj dobro, bom zelenega. Zakaj? Ker si mi ti rekel. In majka mi je pogleda, reče, zakaj sem ti jaz to lekel? Zdaj, tam je središ para, stari. In tak, jaz ga poverjam ponovadi iz vrca, ne, mama, ne, ona, ob 4 ga poberem, ona prije šele ob 6, ona ima pravo službo. Pa, in pol itak pogrešam mami, zakaj je mama v službi, zakaj? Ker mora delati. Zakaj? Da zasluži denar. Zakaj ti ne delaš? Ker te je pazim s mami. Jaz nijem nobene podpore doma, tako glede svoje poklicne usmeritve. Ona je nič boljša od njega. Nič boljša ni, ker ko so šla v to šolo za starše, veš, če si 20 let nazaj, 30 imel otroka, pa si postao automatsko starš, zdaj te učijo, kako biti starš, veš, kako biti mama in to. In ko so bila tam, dobiš formular, ne, in gor pač okvirček nekim piše poklic partnerja. In ona je pogleda in reče, zakaj mi to vedno delaš? Kaj delam? Kaj ne napišem? Stand-up komik? Svobodni umetnik? So rekel, napiši samo komik. Napisala strojni tehnik. Kar sem po izobrazbi med ostalim, ampak 13 let že počnem to. Dej, malo upoštevaj. Ama pravim, zdaj je žurka. Enkak on začne hoditi v vrtec, ko ga lahko uvališ nekam za 8 ur, ne. Komaj čakaš, da ga dobiš nazaj, ne. Ampak v štartu, pravim, te prve meseci, stari, to nima nobene... Ne vem, ko bi vam, ki nimate otrok, to dočaral, ko to zgleda. To je vojna v Bosni. Evo, to je edina moja izkušnja, ki se lahko primerja po izčrpanosti, razumeš? Drugo je, ko imaš stare starše pri roki, pa jim ga uvališ, razumeš? On je kao, veš, evo, vidi ga pazita, ne vem, čez vikend mi greva na Krk. Ampak moja iz Lendave, jaz sem iz Kopra, živiva v Ljubljani in to nobene pomoči ni bilo stare in to je zasnored. Ni panike, stisni zobe, NTN2, ne, ampak ni on tukaj za NTN2. In se nabere, neprespana noč, naporen dan in tako, 80 teh v kosu in ti se pol zalotiš po vseh teh neprespanih nočeh, tam zibaš ga ob 3 zjutraj, razumeš, gotov si, nobene kontrole Teresa nimaš več, komod ga lahko kje spustiš, ne, z glavo rukneš v maru, ne čutiš nobene, on je cel čas ko. Te gleda in si misli, amater, ej, kjer je amater? Ej, komu su me davili?